Dobrodošli na Bevkovi domačiji v Zakojci. Danes je tretja nedelja v septembru in tako kot pretekla leta smo tudi letos za vas pripravili dan odprtih vrat. Seveda ta dogodek posvečamo spominu na našega rojaka, pisatelja Franceta Bevka, ki se je tu v Zakojci rodil pred 130 leti. To sicer ni njegova rojstna hiša, rodil se je v tako imenovani Jernejčevi pajštvi, ki je stala malce niže, ampak to je bila hiša, ki jo je opisoval, ki se jo je spominjal, kajti tu je preživljal svoja otroška leta, ki je od tretjega leta naprej. Glede na situacijo, kakršna je trenutno s tem virusom, ki letos razsaja, smo morali današnji program malce prilagoditi, tako da se bomo tekom tega dopoldneva večkrat javljali iz Bevkove domačije, nas lahko spremljate preko spleta, lahko nas pa seveda tudi obiščete. Vrata bodo danes odprta do 17. ure. O Francetu Bevku in o sami hiši, muzejski hiši, ki letos praznuje 30 let, boste več lahko slišali v nadaljevanju. Jaz pa bi vas zdaj povabila na en tak kratek ogled po hiši. Kar izvolimo. Začela bi kar tukaj v veži. Namreč pisatelj Bevk je v svojih spominih zapisal, da se je njihova hiša po nekih posebnostih ločila od ostalih hiš v vasi. In ena od teh posebnosti je bila tudi ta, da je bila veža, torej ta prvi prostor, ločena od kuhinje. Drugje je bilo bolj običajno, da je bil to en prostor, da je bila to tako imenovana črna kuhinja, no tu je bila pa že umestna stena z vrati, za katerimi se skriva kuhinja. V kuhinji je ognjišče, je kurišče, kjer se je dalo kruh upeč. In bomo pogledali, pravzaprav, če tudi danes v tej Bevkovi kuhini kaj diši po kruhu. Namreč člani turističnega društva Pod Kojco bodo danes za nas tukaj spekli kruh. Peter, kako kaže peč? Peč je bovejle, navštima na kruh že divamo peč. Koliko hlebcev ste letos pripravili? 7 hlebcev. Pravlično število. Trafil lihto najmanjša, zdaj. To je liki, smo pošli naprej. Aha. Pa zdaj še ona. Nima. Na urca pa bo pečen. Tako, kruh gre zdaj v peč. Mi bomo imeli pa za dosti časa, potem za ogled domačije. Z nožem bo treba. Z nožem. Tako. Zdaj vas pa povabim, da gremo v hišo. Hiša je glavni bivalni prostor, tako so včasih, pa tudi še danes v teh krajih, rečemo dnevni sobi. Tukaj so Bevkovi preživeli največ časa. Tukaj so se zbirali za mizo, kjer so pač običajno vsi iz ene sklede zajemali. Po zimi je bilo tu najbolj prijetno, ker je v kotu grela peč. Tu sta ded in oče tudi čevljarila, namreč Bevkova družina ni imela zadosti zemlje, da bi se lahko preživljali od kmetije, tako da je bilo čevljarjenje eden od prihodkov. Poleg tega sta pa babica in mama hodili tudi na dnine, se pravi pomagati bogatejšim kmetom v vasi. Pa še nekaj moram tukaj povedati. Zdi se mi, da pravzaprav se tu začela pisateljeva pot, ta, se pravi, Francetova pisateljska pot. Namreč tu v peči, na vsaki strani, je en tak lesen stolček, ki mu rečemo zdič,
In v vzdiču so običajno sedeli starejši člani družine, najpogosteje je bil to dedek Jakob, ki je otrokom zelo rad pripovedoval zgodbe iz svojega dolgoletnega vojaškega življenja. Ne? In mladi Francej je te zgodbe požiral z odprtimi usti in pravzaprav prva knjiga, ki jo je napisal kot 12-leten Fante, je govorila o enem razbojniku Lazariniju. To je bila zgodba, ki jo je neštetokrat slišal od svojega deda. Tudi knjige so imele pri Bevkovih pomembno vlogo, pomembno mesto. Imeli so v hiši tako imenovane Mohorjevke, knjige, ki jih je izdajala Mohorjeva založba. Torej, knjige so ga že od zgodnjih let obkrožale in tako je ostalo vse življenje. Tu je bil torej ta glavni prostor, kjer se je odvijalo življenje Bevkovih. Zdaj bomo pa šli naprej pogledati, kje so pa spali. To je bila prva kamra, namenjena očetu in mami, seveda z skromno opremo, z eno posteljo, enojno pravzaprav, omaro in skrinjo, v kateri so hranili tisto svoje skromno premoženje in pa zraven zibelka za najmlajšega člana družine. Naj povem, da je bila Bevkova družina zelo številna. Francetu, ki je bil prvorojenec, je sledilo kar 7 bratcev in sestric, ampak kar 5 jih je umrlo v zgodnjem otroštvu. Zgodilo se je celo, da sta na isti dan umrla bratec in sestrica. Mislim, da zaradi ošpic. Tudi mama mu je zelo zgodaj umrla, tako da se je oče potem še enkrat poročil in imel tudi z drugo ženo 8 otrok, ki so večinoma odrasli. In ko smo že dvakrat pri osmici, naj bo še ta tretja, tudi sam France je imel potem kasneje v življenju 8 otrok. Gremo še v drugo kamro. V tej kamri sta pa spala dedek in babica in po njuni smrti je bila to Francetova soba. Sicer takrat že ni več stalno živel doma, bil je že na učiteljišču, ampak takrat, ko je prihajal za počitnice domov, je tukaj v tej sobi spal in ob tej mizici pri oknu so nastajale tudi te njegove zgodnje oziroma prve zgodbe, ki jih je začel objavljati. In s tem smo pravzaprav končali ogled bivalnih prostorov. Lahko pokukamo samo še na skedenj. Skedenj je včasih služil za shranjevanje sena in pa seveda različnih pripomočkov. Tu so razne košare, koši, vejnik tam v kotu, s katerim so rezali veje za koze. Zanimiv je pa ta predmet, pa mogoče tudi malce manj poznan. To so birkle, rečejo v teh koncih, pripomoček, ki so ga včasih uporabljali pri spravilu sena. Se pravi, s temi birklami, s temi rogovilami so kopico sena tesno povezali skupaj in jo potem prinesli domov na skedenj. Namreč poti takih voznih, včasih tu v spodnjem delu vasi sploh ne, ni bilo, pa tudi niso imeli svojih vprežnih živali. Tako, ta kratek ogled je zdaj pri koncu, čez nekaj minut, ob 11, pa boste lahko nekaj več slišali o Francetovem pisanju. O tem vam bo spregovorila literarna zgodovinarka dr. Urška Perenič. Vabljeni ponovno ob 11 nazaj v našo družbo. Lepo pozdravljeni in hvala za povabilo. Mislim, da je bilo napovedano, da prihajam z Filozofske fakultete v Ljubljani, vendar bi rada povedala, da sem predvsem Primorka in danes tu nastopam tudi kot ena od vas. Zelo sem vesela tega povabila, zato ker gre za enega meni zelo ljubih pisateljev. Torej, Primorca, predvsem velikega primorskega književnika.
O Bevku je bilo v teh dneh zelo veliko povedanega, zato ne bi ponavljala kakih dejstev povezanih z njegovim življenjem, pa tudi celotnega dela ne bo mogoče predstaviti, saj je bilo tudi večkrat rečeno, da gre za najbolj plodovitega slovenskega pisatelja. Kaj to pomeni? To pomeni, da je napisal oziroma izdal največ naslovov in da po obsegu svojih del daleč prekaša pravzaprav vse slovenske pisatelje. Morda pa bi spomnila na to, da do danes nima zbranega dela. To je znanstveno-kritična zbirka, ki avtorje uvršča med klasike, vendar kljub temu lahko rečemo, da je klasik. Juško Zak je v Ljubljanskem zvonu ob izidu zbirke Črtic rablji, ki jo je France Bevk izdal leta 1923, zapisal, da so te črtice točen izraz časa, pogumna človeška izpoved in klic zoper hlapčevanje tujcem. In to je pravzaprav tudi poanta Bevkovih del. Rekla sem, da ne bom govorila na splošno o Bevkovem življenju in delu, pač pa sem si za današnje srečanje izbrala njegov zgodovinski roman Človek proti človeku. In to je iz čisto posebnega razloga, zato ker je glavna vodilna tema tega romana Kuga in tudi mi se danes nahajamo pravzaprav v nekih precej čudnih časih, soočeni z neko drugo kugo. In tisto, kar je najhujše, je, da v tem romanu kuga niti ni glavna prijetnja ljudem, ampak je najhujši sovražnik človeka človek. Človek proti človeku je roman, ki ga je France Bevk izdal leta 1930 in je pravzaprav četrti del, dodani četrti del njegove trilogije Znamenja na nebu. To je zgodovinska trilogija, ki je izhajala med letoma 1927 in 1929. In Bevk je v vseh štirih knjigah, to je izjemno obsežno delo, postavil dogajanje v srednji vek, se pravi v neko zelo oddaljeno preteklost, natančneje 14. stoletje, ko so bili Slovenci soočeni s tujimi oblastniki, hkrati pa je skozi zgodovino pravzaprav razmišljal o sedanjosti. In 20. leta 20. stoletja so čas hudega raznarodovanja na Primorskem, čas hudih fašističnih pritiskov in tega je bil deležen tudi Bevk. V času, ko je izdal te omenjene štiri romane, je bil večkrat narodno preganjan, nahajal se je med Gorico in Trstom, bil je tudi konfiniran, leta 1930 je bil obsojen na hišni pripor. Zakaj pravzaprav gre v tem romanu Človek proti človeku? Rečeno zelo na kratko, gre za prikaz krutih spopadov med patriarhovci, torej pripadniki oglejskega patriarha in njegovimi zagovorniki, in na drugi strani pogumnimi vitezi. Ti vitezi so tisti, ki želijo deželi povrniti mir in pravičnost in pri tem je zelo pomenljivo, da ti vitezi niso samo tujci, ampak so nekateri tudi slovenskega rodu. In France Bevk pravzaprav na nek simbolen način skozi literaturo in ta roman svoje rojake poziva k uporu. Kot sem že povedala, je Bevk zgodovinske pripovedi snoval v okoliščinah nadzorovanega bivanja in izganjanja. Morda bi iz teh širših okoliščin omenila tudi dejstvo, da so v začetku septembra 1930 na prvem tržaškem procesu ustrelili štiri člane ilegalne narodno-radikalne organizacije slovenske in hrvaške mladine v Julijski krajini in Istri. Bidovca, Marušiča, Miloša in Valenčiča in ti so postali junaki antifašističnega boja na Primorskem. In to raznarodovanje, samo da skozi zgodovinsko perspektivo, torej z umestitvijo dogajanja v srednji vek, je pravzaprav ena od osrednjih Bevkovih tem. Še enkrat, zgodovina Bevku po eni strani omogoča, da govori o neki zelo oddaljeni in neizkušeni preteklosti, po drugi strani pa na nek prikrit način in skozi literaturo komentira sočasne, povsem konkretne strahote, ki se dogajajo na Primorskem in govori predvsem o trpljenju primorskega človeka. Zanimivo je, da so se na Bevkove romane v času, ko so izhajali, odzivali predvsem Primorci, literarni kritiki. In tako je Andrej Budal
ob izidu romana Človek proti človeku za ljubljanski zvon zapisal, da je njegov rojak France Bevk prikazal romanu z neutrudno, strastno odkrito srčnostjo trpljenje primorskega človeka. Na Bevku roman Človek proti človeku se je odzval tudi Ivo Grahor, še en primorski avtor, tudi Kosovelov sodobnik, ki je v Bevkovem romanu izpostavil umestitev dogajanja v domači prostor tolminskega, beneške Slovenije ali, kot je zapisal, štirikotnik Karnijskih in Julijskih Alp ter širokega Tilmenta. Pokazal je na tematizacijo spora med plemstvom in maloštevilnimi slovenskimi plemiči in na bedne razmere, v katerih je živelo slovensko ljudstvo. In to, ta spor, torej problematika narodnega preganjanja, je osrednja tema Bevkovega romana Človek proti človeku. Roman je izjemno obsežen, tako kot so pravzaprav obsežna vsa Bevkova dela za odrasle. Sestavljen je iz 5 knjig, ki nosijo naslov Uporniki, Ljubezen, Uboj, Kazen in Sokol. Za vse Bevkove zgodovinske proze je pravzaprav značilno, da so polne trpljenja, ampak tudi ljubezni. In na koncu izvenijo v nekem mirnem tonu. In čeprav je Bevk resnoben avtor, ki prikazuje to kruto fašistično raznarodovanje, je vedno na koncu položeno tudi neko upanje, da prihajajo za slovenskega oziroma primorskega človeka boljši časi. V romanu Človek proti človeku se dogajanje prične okrog leta gospodovega 1349, kot zapiše Bevk. Brat Rafael poroča redovniku Frančišku v daljne kraje, in sicer v Južno Francijo, kakšne so razmere v domovini. In to pismo je tisto, iz katerega izvemo, kako slabe so razmere in da po deželi vejeta sovraštvo in greh. Takole piše, obiskala nas je kuga, človek beži od človeka, smrad in groza. Ljudje molijo in se bičajo. Ni konca. Prihajajo glasovi, strašnejši so od dne do dne. Meč in plamen, lakota in beg za vse, ki jim kuga ni prizanesla. Usmili se nas, o Gospod, stokrat se nas usmili. Od Rafaela pa tudi izvemo, da nezadržno hrepeni po domačih zelenih crkljanskih gričih. In to je tudi tisto mesto, kjer pride do izraza Bevkova domoljubna zavest. Rekla sem, da je Bevk predvsem primorski avtor in svoja dela, pa naj si govorijo o sodobnosti ali preteklosti, je zasidral domačo rodno pokrajino na primorsko, goriško, tolminsko, crkljansko. In težko si predstavljam, da bi brala Bevka in da bi ga doumela, ne da bi poznala vsaj nekoliko te kraje. Kot sem že večkrat povedala, moraš za to, da bi Bevka vsaj nekoliko občuti obiskati ne samo za kojico, ampak vsaj kdaj videte grape, senožeti, sadovnjake. In tako je v prvi knjigi Uporniki Bevk zelo jasno poudaril domoljubno zavest, saj je umestil dogajanje v domači prostor crkljanskega. Crkljanski hribi, njihove dolinice in soteske, samote in vasi. Čudovit, divji svet nad Bačo, Idrico in gorami na severu. Danes prav tako lep kot nekdaj. Izpod skal so žuboreli studenci in peli svojo večno pesem hladu in krepčila. Potalna voda je premikala zemljo in drevesa, gole skale so štrlele v nebo. Na njih so se greli gadi, zakleta kraljična. Ti opisi so zelo lirizirani, občuteni in skoraj, da si moraš priklicati ali ustvariti v glavi predstavo tega prostora. No in to je tudi kulisa, pokrajinska kulisa, na kateri se odvijajo kruti spopadi med patriarhovimi privrženci in pogumnimi vitezi, ki so tudi slovenskega rodu. Bevk je pri snovanju svojih zgodovinskih romanov študiral tudi zgodovino, kar pomeni, da je uporabil nekatera dejstva, tako nam je poznano, da je študiral
Budalovo zgodovino Tolminske in v teh njegovih romanih nastopajo stvarne zgodovinske osebnosti, hkrati pa si je mnogo likov za potek zgodbe tudi izmislil in so fiktivni. No, ampak med temi zgodovinskimi osebnostmi morda izpostavimo grofa Henrika Goriškega, potem patriarha Bertranda, ki je na drugi strani. Tu pa so tudi uporni vitezi kot Deportis, Villalta, Burkhardt, Coloreto, Castellerio in tako naprej in tako naprej. In ti vitezi so tisti, ki so uporni, ki pravzaprav v romanu ravnajo tudi kruto, ampak hkrati Bevk skoznje spodbuja narod, slovenski narod k poenotenju. In morda vas to v nekem smislu asocira tudi na Tigrovce. Morda bi v tem kontekstu spomnila tudi na roman Vladimirja Bartola, tudi primorskega, tržaškega avtorja, ki je v Alamutu tudi na način neke prispodobe, torej skozi upornike, spodbujal svoj narod, da se odpre upre tujim oblastnikom in s tem hlapčevanju. Ampak v knjigi je še ena zanimiva oseba in to je Jerko. V liku Jerka, ki je po očetu vitez, bi lahko prepoznali tudi glas pisatelja Franceta Bevka. Jerko je tisti, ki noče biti krut, ki želi odložiti meč in ljudi spodbujati k miru in sožitju. Zato se tudi odloči, da bo očetu vrnil meč, da ne bo postal vitez, ampak bo odšel v samostan. Drugače, odloči se, da bo stopil na pot oznanjanja Božje ljubezni, pravičnosti in dobrote. Medtem, ko se pa sam tako odloči, po Furlaniji in Tolminskem divjajo kruti boji med Bertrandom in upornimi vitezi. V predzadnji knjigi tega obsežnega romana vitez Villalta tudi ubije patriarha Bertranda. Ampak Bevk ne bi bil Bevk, če ne bi poskrbel tudi za etično izravnavo. Patriarh je res ubit, vendar pa kuga in pravzaprav pomete tudi z vitezi. In vitez Villalta, ki je kriv uboja, je tudi tisti, ki ga na koncu obsodijo. In tako smo v romanu priča njegovemu množičnemu sojenju, na katerega pridejo tlačani, pride ljudstvo. Pri tem je pa najbolj presunljivo, kaj se zgodi z Jerkom, ki sem ga omenila in v katerem lahko prepoznamo Bevka. Jerko je tisti, ki se odloči, da bo Villalti, vitezu, ki je ubil patriarha, ob tej množični usmrtitvi nesel križ. Pri tem pa spozna, da je pomembnejša pravičnost, in uvidi, kako neizmerno krut je človek, da so torej človekova grozodejstva hujša od vsakršne kuge. In tako se Jerko odloči, da bo odložil tudi križ. Knjigo Človek proti človeku sklepa peti roman, peta zadnja knjiga, ki ima naslov Sokol. Grad, iz katerega izhaja Jerko, ob koncu te zadnje knjige zagori v plamenih. Kot lahko izvemo iz romana, je nesrečno končal tudi Jerko, ampak nad temi rdečimi plameni se dvigne sokol. Skozi motiv simbola, ki v tradiciji simbolizira nebo, sonce in duhovni svet, in mu je dodana simbolika rdeče barve upora, tako lahko slednica slišimo prav glas Franceta Bevka, političnega preganjanca. Lahko bi rekli, da skozi roman izraža protioblastna stališča in kliče k uporu, hkrati pa deluje pomirjevalno in stavi na mir, duhovno svobodo, duhovni svet, na literaturo. Literatura je bila Bevku pravzaprav sredstvo, s katerim se je upiral v razmerah narodnega preganjanja. Lahko bi rekli tudi, da je skozi literaturo in svoje romane, tudi tedaj, ko so se dogajali v preteklosti, ne samo govoril o krutih razmerah, v katerih je živel, pač pa tudi simbolno povezoval primorsko ljudstvo.
Ker je Primorska zahodni rob slovenskega etničnega ozemlja, je skozi literaturo pravzaprav tudi matični, osrednje slovenski prostor seznanjal z razmerami in okoliščinami, v katerih je živel primorski človek. Na svoji instituciji sem povedala, ko so to obletnico nekako izpustili v pregledu medijskih objav, da je France Bevk ne samo primorski, pač pa tudi velik slovenski avtor in stališče, da bi utonil v pozabo, se mi zdi vselej nekoliko pretirano, saj pravzaprav skozi svojo literaturo odpira vprašanja, ki so večna človeška vprašanja in eno od takih vprašanj, ki sem jih tudi ob teh obletnicah izpostavila, je vprašanje svobode posameznika in skupnosti in tudi vprašanje upora. Ampak tisto, kar je pri Bevku tudi vredno je in tisto, kar stori njegov protagonist Jerko v romanu Človek proti človeku, da ni rešitev meč in krutost, pač pa tudi mir, sprava in duhovne vrednote in na tabli oziroma plošči, ki stoji, ki je na pročelju te njegove hiše, sem tudi prebrala, da je Bevk človek, ki je iz naroda izšel in za narod pel in verjamem, da bo pač pri tem narodu, posebej pa pri primorcih, tu ni dvoma, svojimi deli živel tudi naprej. Hvala še enkrat. O, daj pa kruh peče. Bomo obeta. Čekaj, naslim tebi. Kruh malo... Pajmo, gostim pol ure, da bomo popusto. Skor je manj popusti, da se da še treza. Spoštovani prijatelji muzeja, poznavalci pisatelja Bevka, bralci njegovih del, dragi domačini. Še enkrat pozdravljeni v Bevkovi domačiji v Zakojci, domačiji, kjer je svoje otroštvo in rano mladost preživljal pisatelj Bevk, volarjev France, danes pa z njo upravlja mestni muzej Idrija, ki svoje poslanstvo na tem mestu opravlja že 30 let.
Volarjev rod je v tej hiši prebival vse do leta 1985, ko sta ga Bevkova nečaka Valerija in Maks zapustila prav zato, da se v njem uredi Bevkov spominski muzej. S številnimi obiski v domačem kraju in širše na Cerkljanskem in Idrijskem, predvsem pa z obiski šol in šolarjev, je Bevk stalno dokazoval, kako ljubi so mu ti kraji in ljudje. Med drugim je bil gost vsakoletnih podelitev Bevkovih bralnih značk. 1960. Je postal častni občan občine Idrija. Zato je razumljivo, da je po Bevkovi smrti leta 1970 med tukajšnjimi kulturnimi delavci vzniknila ideja, da se prihodnim rodovom ohrani njegov svet in se ga približa tudi vsem Slovencem, ne le v knjigah, ampak tudi v njegovi rodni zakojci. Že na žalni seji skupščine občine Idrija je bila izražena želja po odkupu Bevkove domačije in ureditvi v spominski muzej. Ob tem pa ne smemo pozabiti, da smo se prebivalci Cerkljanskega in Idrijskega Bevka spomnili tudi prej. Ob njegovi smrti 17. septembra 1970 so pri nas potekale številne komemoracije. V Idriji pa so se od njega na simbolni ravni poslovili na glavnem trgu. Cerkljansko knjižnico smo preimenovali in jo poimenovali po njem. V mestnem muzeju Idrija smo na prvo obletnico njegove smrti odprli spominsko sobo. Njegovo delovno sobo iz Ljubljane z bogato knjižnico in nekaterimi osebnimi predmeti, ki je tudi danes eden od za obiskovalce zanimivejših razstavnih prostorov v muzeju v gradu. Leta 1977 je Bevku klub starih goriških študentov tukaj na domači v Zakojci odkril spominsko ploščo. Takrat je bil v Zakojci velik praznik s številnimi nastopajočimi iz domačih šol in kulturnih društev, slavnostni govornik pa je bil dr. Joža Vilfan. V 90-ih letih smo v Cerknem dobili tudi Bevkovo ulico, na kateri mimo grede domuje tudi naš Cerkljanski muzej. Želja po ureditvi Bevkovega spominskega muzeja v Zakojci pa medtem ni zamrla. Zelo resno se je začela uresničevati leta 1981, ko je bil pod okriljem Idrijske občinske socialistične zveze delovnega ljudstva oblikovan in imenovan odbor za obnovo Bevkove domačije. V njem so sodelovali strokovnjaki in zanesenjaki, znane kulturne osebnosti iz slovenskega prostora. Vodil pa jih je dr. Janez Milčinski. Naloga odbora je bila odkupiti domačijo od tam še živečih Bevkovih sorodnikov, nečaka in nečakinje, jo obnoviti in v njej urediti muzej. Ker sistemskih virov financiranja niso imeli zagotovljenih, so razmišljali o prostovoljnih prispevkih, ki bi jih pridobili tako strani gospodarstva, političnih organizacij in prebivalstva. Porodila pa se je tudi ideja, ki se je najprej realizirala – prodaja Bevkovih spominskih značk. Vsi slovenski šolarji so oziroma smo takrat kupovali te značke. V prvem letu se jih je prodalo okoli 120 tisoč. Leta 1985 je bil odkup domačije zaključen in začela se je druga faza, kjer smo vajeti v svoje roke vzeli idrijski muzealci. Ureditvena dela na stavbi so potekala pod nadzorom Novogoriškega zavoda za varstvo kulturne dediščine, za vsebino pa sva bila pristojna dva kustosa iz našega muzeja, in sicer Tomaž Pavšič, literarno-zgodovinska predstavitev Bevka, in Ivana Leskovec, etnološka prezentacija domačije. Še dan pred slavnostnim odprtjem domačije
so v hiši potekala intenzivna dela pri zaključevanju razstav. Otvoritveni dogodek domačije je bil osrednji dogodek velike prireditve s sloganom Shod Slovencev, posvečene obeležitvi 100. Obletnice rojstva Franceta Bevka, ki jo je zasnoval posebej za to imenovani odbor. V Zakojci se je tistega 16. septembra 1990 trlo ljudi od blizu in daleč. Prireditvenih prostorov, na katerih so potekali kulturni nastopi društev s Primorske in zamejstva, je bilo v vasi več, kot rečeno, pa je bil osrednji dogodek odprtje Bevkove domačije kot spominskega muzeja. Med številnimi visokimi gosti sta bila tudi dr. Andrej Capuder v vlogi kulturnega ministra in pesnik Ciril Zlobec. Navdušenja ob ogledu obnovljene notranjosti v prvem nadstropju in razstave na novo urejenem podstrešju ni manjkalo. In se je nadaljevalo tudi naslednji dan, ko so hišo že obiskali prvi uradni gostje. Naši obiskovalci Bevkove domačije, so v prvi vrsti šolarji, učenci osnovnih šol. Zanje pripravljamo posebne pedagoške programe, učne ure in delavnice. S temi aktivnostmi se pridružujemo tudi vseslovenskim akcijam, kot je na primer Dan družine, ko naše objekte brezplačno odpremo otrokom in njihovim staršem. Vseh, ki pridejo, smo zelo veseli. Vedno teže pa je danes mladim približati svet in čas Bevkovih junakov, ki je tako drugačen od dan današnjega vsakdana. V vseh teh letih se je v Zakojci zvrstilo nekaj več kot 75 tisoč obiskovalcev. Med odmevnejše dogodke v našem muzeju sodijo tako imenovani dnevi odprtih vrat. Jesenskega, imenovanega Bevkovi dnevi, v okviru vsakoletnih dnevov Evropske kulturne dediščine organiziramo tudi v Zakojci, pri čemer se povežemo s planinskim društvom in lokalno turistično organizacijo v Cerknem. Pohod po Bevkovi poti se zaključi na Volarjevi domačiji, kjer program obogatijo člani turističnega društva Podkojco z obujanjem opravil ter šekin navad iz časa Bevkove mladosti. Naši gostje na Bevkovih dnevih so tudi slovenski literarni zgodovinarji, zgodovinarji, pisatelji in drugi ustvarjalci. Kar nekaj znanih imen se je že zvrstilo v Zakojci. Ob posebnih priložnostih se tu na kupu zberejo tudi Bevkovi sorodniki. In v pozno jesenskih ali zgodnje pomladanskih večerjih na podstrešju zazvenijo inštrumenti in glasovi glasbenikov, ki raje kot na velikih odrih koncertirajo v intimnem vzdušju malih dvoran. Srce naše domačije pa je ne prav velika, pa tudi ne najmanjša krušna peč v hiši. Vsaj enkrat na leto, ponavadi v času Bevkovih dni, iz nje zadiši po sveže pečenem kruhu. Ker se je z leti že postarala, smo jo nedavno tega obnovili in pred dobrim tednom dni organizirali predpremiero današnje predstavitve peke kruha. Oh, kako nam je teknil! Ogled Bevkove domačije je torej lahko združen z marsikakšnim doživetjem. Tudi posedanjem pred hišo, poležavanjem v travi, kot je bil obisk igralke Štefke Drolc leta 2014. Prisrčno vabljeni, da nas obiščete tudi vi. In dobrodošli!